Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Vemo, maj je tisti mesec, ne samo mesec ljubezni, ampak tudi ali pa ravno zaradi tega mesec, ko se največ zaljubljenih parov odloči za poroko. No in v zadnjem času v Sloveniji opažajo trend tako imenovanih hollywoodskih oziroma filmskih porok, katerih cena gre tudi do vrednosti srednje velikega stanovanja in višje. No, obstaja pa v Mariboru agencija, ki pa živi v pravem, bi jaz rekel, vse moje mnenje je to prepričanju, da pa trdno zakona ni odvisna od višine računa poroke. In to je poročna agencija Skonto. Z mano je lastnik gospod Vidovič. Gospod Vidovič, najprej čestitke za pravo razmišljanje. Ja, dobro, zdaj, mislim, zdaj ni zdaj, da zdaj moje pravo je drugačno, ne, pravim, ker zdaj dajati taki denar za usodni da, kot pravijo, se meni zdi vseeno v teh časih ker vulgarno, ne? Ker danes mi pač ponujamo že paket od 650 evrov naprej, pa dobro, tega skoraj da ne reklamiramo, 750 se začne tudi glasba. In vam moram reči, da je čisto vse super in ok, in da so ljudje veseli, isto pijejo do jutra, isto grejo zmatrani domov in tako po statistiki naše poroke še trajajo. Ne? In kaj se bujejo vaši paketi, recimo, če bi jih malo predstavili zdaj? Glejte, za ta 750 evrov mi najamemo en gostinski obrat, ne? Ni zdaj to, da je 16 hodov, pa da je, mislim, ker pri teh dragih porokah je samo okrasitev par tisoč evrov, ne? Mislim, ne vem zakaj, če se poljoža zaprto, devetih zvečer prime, pa tak se dol potegne to te drage narezke, pa ta tarca, pa vse skup. Mi pač imamo to sobo, zdaj odvisno, pač koliko je svatov, ne? Govorim tu za 20-30, kar je najbolj. In po pač samem da, ne, na katerem je harmonikaš Vinko, ne, no naj povem, da za 100 evrov več, tudi Vinko je tudi matičar, ki harmoniko igra, tudi poroči, ne, to zgleda tak, Danica ali vzamete Petra za svojega moža, pa on tin zravn naredi, ne, eno pasažo potegne, ne, da je to se neko vzdušje ustvari. In pol, ko prijemo mi tam normalno, da je penina, pa to ni zdaj penina večkrat nagrajena, ne. Imamo mi cenjene italijanske, pa tudi, bom rekel, te južne penine, ki so isto iz grozdja, pa isto poknejo. S tem, da pač se izogibamo, en čas smo imeli s tem spomantev pogodbo, sama plastični štopl, pa je bilo dokaj nevarno, ker je nevesta dobila v komolec, pa pol niti šopka ni mogla vrečiti. No, v glavnem, pol, ko se preselimo mi v gostinski obrat, imamo vino na mizno, to zdaj ni ono, da bi zdaj kelner v drugi sobi mešano na žaru streže, tudi zdaj ni tako ono, samo za vas, juhuhu, želim vama dolgo poroko, nima zdaj šef lokala govor, ker je v drugi sobi zaseden ali pa v kuhni kuha, ampak glih tak jemo, ne? In Vinko začne harmoniko vleči, pije zraven, to je namizno vino, ki ni zdaj ono, ni zdaj glavobolčan, vseka pa isto kot drago, ne, vino. Tako da Vinko tudi zraven pije, tako da tudi po 19 uri nekje začne pet, ni zdaj to pet je za oktet. Pojejo vsi, ne, dok lahko pojejo, ne. In potem smo vsi skup isto pijani, ker jaz tudi imam tako, da samo eno poroko vzamem, pa sem zraven, če me kaj rabijo. Pijem, jem normalno. To sem še pozabil reči, Vinko ima na harmoniki GoPro kamero montirano, ne. Tak da on tak in tak snema celo poroko in to pod posebnim širokim kotom in vi, polko Vinko, če si ni prijel se je pa to zmontira, praktično za 150 evrov še dobite video, pa vmes slike in album in vse naredi. Tak da za Jurija ste top fit, ne, z širokim kotom pravim, ne, ker Vinko je nič koliko kratko sta bili dve poroki na matičnem, pa drugi recimo je zakazo kamerman pa fotograf za Jurija, ne. Je še njim dal, ne, ker tak široki kot vleče, da po dve poroki naenkrat snema, ne, tam. In zjutra isto kisla juha, isto. Ni zdaj, da so se 8 ur za tudi parkli kuhali pa razkuhali, samo vse, ne, tekočina je važna, da te malo k sebi spravi, da pač tisti manj kot 2 promila še vseeno počasi vozijo sebe, eni pa cina, taksija kličejo. Samo imamo tudi za to poskrbljene,
To te navadno jaz razvozim, ne? Če ni vinko preveč pev, ker včasih jaz tudi voziti ne moram. Praktično, tako sem vam rekel, od 850 do 1000 evrov dobite vi komplet ponudbo, ne? Ja, super, veliko uspeha vam želim, gospod Vidovič. Ja, gužbo imamo. Mislim, ne, je pa tudi dosti stroškov, ker vinko, da bi se moram vsaki dan v terme poslati dva dni, ker je pač dosti na njem, ne. To je bila poročna agencija Skonto, da naslednjič se bo zavite resnice ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.